Stavil bomo vozilo Seat Leon, letnik izdelave 2020, 111 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb, nekaj zelo malih znakov površinske korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani vzmet ter blažilnik, prav tako v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse je odlično hranjeno. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2021. 4 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 s 5 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika letnik 2021 s 5 mm profila.